po svetu tega ex-tanka, kakšen bo vaš prispevek in kako bi vse to skupaj vidite? Je to zametek nove stranke? Ne, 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 jaz to sploh ne jemljem. Vi točno veste, da nisem strankarsko opredeljena, da sem v vlogi ljudi družbenega dna in iskala bom, dokler se bo pač dalo, rešitve za ljudi, ki ta trenutek ne zmorejo preživeti. In grem samo povedati malo podatkov in našega vsakdana in to je vse. Hvala lepa. Ja, jaz si obetam, glejte, bolj bo civilna družba organizirana, več je možnosti tudi za ljudi, ki so danes brez priložnosti. A se razumemo, jaz drugega ne vidim in tudi ne želim videti. Hvala lepa. Okay. Šti začel, Marko, kar bojo vprašali, pa se bomo malo dopolnjevali. Lenart, pet. V čem bo ta iniciativa drugačna od številnih drugih mest, od Foruma 21 zbore za republiko, številnih civilno-družbenih iniciativ? Povejte. Ja, predvsem ni politična po naravi, je dejansko poskus angažiranja širšega kroga civilne družbe vseh spektrov, političnih nazorov, stroke, tudi spolnost popazili, da je zelo naravotežena in upamo, da bo seveda nekaj novega prinesla. Jaz ne mislim, da odkrivamo toplo vodo ali pa da smo revolucionarni v tem smislu, da je nekaj popolnoma novega, ampak želimo in upamo, da je nastopil trenutek, ki je lahko možen en civilen, zmeren, konstruktiven dialog o tem, ne kaj je bilo v preteklosti, ampak kako se želi ta družba razvijati vnaprej. V treh točkah kaj to pomeni? Kakšen je vaš cilj? Ja, naš cilj danes je absolutno ta, da predvsem združimo različne poglede, da poudarimo na nek način sodelovanje. Mi tega do zdaj v Sloveniji še nismo opazili. Če pogledate ljudi, se združujejo različni, govorili bomo predvsem o prihodnosti, verjetno preveč govorimo v tej državi o preteklosti in vprašali se bomo, kako naprej. V osnovi je to posvet, ki smo ga mi trije pripravili, povabili različne ljudi, a bomo s temi posveti nadaljevali, a bo šlo v to neko organizacijo, to bomo pa odgovorili na današnjem srečanju. Ja, nekako bomo poskušali, kot ste že predhodnika rekla, pokazati, da Sloveniji, čeprav se tega morda ne zavedamo, dovolj smo zelo, zelo razdaljeni tudi na ravni osnovne kulture dialoga, tega, o čem govorimo, kako se pogovarjamo in ta dogodek nekako želi pokazati, da se lahko v miru pogovorimo o stvareh, ki nas zanimajo od medgeneracijskega sodelovanja, odnosa do revščine, odnosa do naših prioritet, do strategij in to želijo narediti na nek način, ki ne bo poudarjeno politično, se pravi, da bo nekje strokovno in seveda tudi kolegijalno poskušal nagovoriti neka temeljna vprašanja, ki zadevajo Slovenijo danes. Gospod Bolča, imate vi osebno še politične ambicije? Vi ste že poskušal v politiki, imate še politične ambicije? Pri mojih letih so verjetno še kakšne druge stvari, ki so bolj atraktivne kot politika, tako da odgovor je ne. To pa ne pomeni, da ne želim biti družbeno vključen in ravno zaradi tega je seveda ta dogodek tudi zame neke vrste potrditev tistega, da se da ne glede na leta in seveda tudi na to, kaj človek v preteklosti počel. Zdaj pa tu najbrž bo nabor nekih dobrih idej za prihodnost, ampak kako naredi ta preskok? Teh idej je bilo v prihodnosti že veliko, kako jih dejansko potem udejaniti? Če ne skozi stranko. Na ta dogodek bo, oziroma na to vprašanje, kaj naprej, bomo odgovorili danes. Nismo mi trije dovolj pametni, zato smo rekli, da je verjetno prvi korak ta, da različne ljudi povežemo v nek posvet. Štiri različni paneli bodo se dotaknili malo preteklosti, ampak predvsem skozi prizmo prihodnosti in verjamem, da bo danes predvsem ena dialog in kulturen dialog, ki bo potem vplival na korake naprej. Od vseh udeležencev je odvisno, kaj bo to naprej, se pa strinjamo. Verjetno, če bomo ostali na ravni debat, če bomo ostali na ravni dogodkov, potem velikih sprememb ne bo, čeprav bomo s tem verjetno vsem prispevali k eni kulturi dialoga. In zato je vprašanje za vse, ki smo danes zbrani, a gremo v neko organizacijo, ki jo mi v nekem konceptu razumemo kot nek think tank, morda boljši izraz bi bil act ali do tank, skratka, vendar o tem ne bomo odločali mi trije, ampak bojo odločali v bistvu vsi udeleženci skupaj. Skratka, imate neke politične ambicije, evidentno. Vprašanje je, kako vi razumete politiko. Ja, dobro, vi hoče pravite, da boste nekaj naredili, storili, act, ne, to je act. To je akt. Danes boste razpravljali, če pa hočete kaj narediti, morate se pa kako drugače mobilizirati. Ne? Ampak verjetno ni odgovor v političnih strankah. Mislim, da smo v Sloveniji videli ogromno političnih strank, novih strank je ogromno in neke spremembe ni. Naše temeljno vprašanje je, a znamo najdeti na nek način metodo, kako Slovenija bi lahko doživela preboj, ker če opazujemo športnike,
gospodarstvenike, znanstvenike, potem vidimo, da je potencijala v tej državi res ogromno. Očitno pa nekaj ne znamo narediti, kako bi ta potencijal izkoristili in kako bi Slovenija doživela preboj. Če primerjamo Slovenijo z raznimi državami, z Singapurjem, z Estonijo, če jo konec koncev primerjamo s Češko, ugotavljamo, da v zadnjih časih izjemno zaostajamo. Odločitev o tem, kako in če sploh naprej, s tem bo padla danes torej. Verjetno bo treba premisliti, prespeti, kaj smo danes dosegli, kakšni občutki, ideje, misli nas prevevajo po današnjem dogodku in potem videti, kako naprej. Mogoče se še to, zakaj ste se odločili za tako bolj zaprto zgodbo, se pravi, govorite o tem, da nove ideje bi želeli, hkrati pa nekako izključujete javnost, da bo to bodoče drugače? Mi absolutno nismo zaprli tega dogodka, mi smo ga odprli, povabili smo res številne ljudi, med njimi je tudi kar nekaj politikov, bojo tudi novinarji. Skratka, vendar smo se odločili, da za prvi dogodek naredimo na nek način en dogodek s Chatham House rulom. To pomeni, da lahko vsi udeleženci govorijo o vsem, kar se dogaja. Edino pravilo je, da pač vira ne omenjajo. Skratka, tudi s tem dogodkom smo hoteli narediti neko drugačno zadevo in kot vidite, z veseljem bomo tudi javnost obveščali o stvareh. Zdelo se nam je pa prav, da za prvi korak naredimo nekaj drugače, kot smo navajeni do zdaj. Samo še nekaj kdo? Širok krog ljudi, ki sodelujejo z različnih področij, ampak nekako v preseku, ali imam prav, če rečem, da so bolj liberalne, bolj liberalni ljudje, z bolj liberalnimi gospodarskimi stališči. Imamo kar zelo širok diapazon. Imamo ljudi, ki se recimo celo deklarirajo, kot da so na marksistični strani, na strani ki bi bila bližjo Združeni levici. Imamo ljudi, ki se ukvarjajo s človekoljubjem. Imamo ljudi, ki so mogoče bolj povezani z tistim, kar mi razumemo pod desnico v Sloveniji. Imamo dosti ljudi, ki že če so gospodarstveni, ki seveda nekako gojijo liberalne vrednote, vendar spet tukaj imamo ljudi, ki zastopajo takšne drugačne stališča. Tako da mislim, da je unikatnost te pobude v tem, da, kot je bilo prej že tudi vprašano, nekako poskuša relativizirati to obsedeno z političnim prostorom v Sloveniji, ker pojem političnega seveda v teoriji ne pomeni samo to, da imaš stranko in da si v parlamentu, kar je hvalevredno, ampak pomeni, da se nekako naslavljaš skupno dobro. Naše temo sporočilo danes ne bi bilo, da imamo v Sloveniji pred seboj idejo skupnega dobrega, ki vključuje tiste, ki nimajo in tiste, ki že imajo in da se seveda eni drugih, predvsem tisti, ki imajo, zavedajo, da je veliko ljudi v Sloveniji, ki tega nimajo, da poskušamo neke prioritete za prihodnost, ki bodo vključevale ljudi, ki bodo dale možnosti od mladih, od izobrazbe in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da tukaj liberalno je mogoče preveč pavšalne izraze vse te kompleksne stvari, ki jih mora neka demokracija obravnavati. Ravno to je sledni problem, da v bistvu imamo neke označevalce, ki potem vnaprej nekaj določajo in se potem pravzaprav preko njih morda preveč ukvarjamo sami besedami kot pa z vsebino. Lahko samo še eno zadevo razčistimo. Kdo od vas treh je tisti osnovni iniciator današnjega sestanka? Vsi trije. Začeli se je tako, da smo se začeli pogovarjati in se rekli, zakaj pa ne bi neki en dogodek organizirali. Tako da tle ni bilo nikogar, ki je bil prej pred drugimi. Začeli se je skozi en zelo naraven, spontan, dobro nameren dialog. Nismo se nekako dobro poznali prej in potem smo ugotovili, da imamo toliko skupnega, da je mogoče pametno in tak dogodek organizirati. Če pogledate, verjetno boste videli, da smo vsi trije zelo različni, z različnimi preteklostmi. Edino, kar mi trije res obžalujemo, je, da med nami še ni kakšne ženske, ampak te so pa povabljene absolutno danes na dogodek in smo skrbeli, da bodo tudi ženske zastopane tako v panelih, kot tudi v bistvu med občinstvom. Super, hvala lepa, lepo se najte. Če gre. Krogo spregovori o tem, mislim, da nič ne robe. Gospod Bogovič, prostite, malo smo zamudili na začetku. Vi ste si predsednik sicer ene zunaj parlamentarne, oziroma član zunaj parlamentarne stranke. Kako to, da se udeležujete ek tankov, ki nekako kjer diši po ustanavljanju nove stranke? Jaz, ko sem videl seznam tisti, ki so bili tudi v najavi tega dogodka napisani, nisem ocenil, da je to začetek nove stranke, ampak iz vabila in pa iz samega naslova je temu prihodnost Slovenije in takšnih pogovorov se z veseljem udeležujem. Je to danes kakšna konkurenca Forumu 21 potem, če je nekakšen debatni klub? Čim več takih krogov, kjer se bo govorilo o prihodnosti Slovenije in čim več dobrih idej in to, kar sem že prej tudi dejal, da bi jih potem, ko so enkrat te ideje
na mizi tudi kdo realiziral, to je najbolj pomembno. Tako, da bomo v Sloveniji se odločili in prenehali braniti vsak svoj kotiček, vsak svoj prostor in ugotovili, kaj je dobro in to tudi odjavljeno. Bodi si je to, ne vem, zaradi mene na področju šolstva, delovnopravne zakonodaje, na področju organiziranosti lokalne samouprave ali pa podobno. Vse posod je problem, da enostavno ne realiziramo tega, o čemer govorimo. Hvala. Ne, in take stvari. A pa je prav, da zdaj take ek-tenke ustanavljajo ljudje, ki so recimo vodili Ljubljansko blanko tako dolgo? Ja, saj, on je bil edini, ki je razumel takrat. Edini, noben drug pa ni razumel, ne? Od Rupla naprej, noben. Edino on je rekel, ja, jaz sem to takoj naredim, jaz sem mu podpis od Tuđmana, ne, da bojo takoj odprl račun, samo da poplača 10 milijonov takrat. Ne. In edini je bil Volč, ki je bil za to. Edini. Zato tudi danes grem kaj. Zaradi Volča. Ja, zaradi Volča. Hvala. Tega ek-tenka, kaj za vas to pomeni? Je to zametek? Veste, kaj pojma nimam. Zametek česa je to, dobil sem zanimivo vabilo in sem se odzval. To je vaša razprava? Veste, kaj pri sebi bom pazljivo prisluhnil sogovorcem oziroma govorcem in upam, da bo kakšna konstruktivna misel. Kako pa vidite to zapiranje pred javnostjo, ta nekakšen pridih elitizma pušča, tale sestanek danes? Veste, kaj dobil sem vabilo, na katerega sem se odzval, tako da mogoče bom znal kaj več kasneje povedati, res nič več ne vem, skoraj več kot vi. No. Pa mislite, kakšna je možnost, da v bistvu te dobre ideje na koncu potem postanejo nekako, se udejanjijo? Kako doseči to? Veste, kaj to, ki je bilo že dobrih idej, tako malo je bilo uresničenih, tako da. Kje vidite vlogo tega gremija, recimo? Ali kako bi to imenovali? Zdaj ste vi meni našli, ne vem, gledajte, res, prišel sem poslušati in bomo videli, kaj bo iz tega se razvilo, tako da, hvala lepa. Modan. Zakaj ste danes vi tu, kaj namen tega ustanovitve tega think tanka danes za vas in pa ali ima to potencial postati stranka? Tukaj sem zato, ker sem bil povabljen. Na takih modrovanjih sem smeraj rad, tudi v tujini jih je veliko. Nič ne vem, da bi se ustanavljal think tank, nič ne vem, da se ustanavlja stranka. Hvala lepa. Odlični izprat, Ne. Piše, da ga bi lahko. Ja, to je res. Na vabilu piše, da bo res. Odnik. Kaj se obetate od tega sestanka? Dobro razpravo. O svetu, o Evropi in predvsem o Sloveniji. Kaj boste vi povedali? Mikrofon prižgi. Točno to, kar sem v bistvu dejal. V bistvu želim narediti nek prerez stanja danes v svetu, v Evropski uniji, pa z vsemi posledicami, kar jih to na Slovenijo ima. Zakaj za tako zaprtimi vrati? Ustvarja se nek vtis elitizma? Sprašujete, jaz nisem organizator, jaz sem samo udeleženc. Jaz sem povabljen in sem prišel. A ima to po vašem potencial postati stranka ali ne? Lepo vas prosim, nehajte s temi vprašanji. Tole je resna debata danes in dajmo poskusati se o tem pogovarjati. Samo še nekaj, a to so honorirane predavanja? Ne. Ne. Nasprotno, celo neko kotizacijo je treba plačati, ki gre v dobrodelne namene. Več pa niso honorirane predavanja. Vsaj jaz, ker nimam honorarja. Res ne mene spraševati, jaz nisem organizator. Jaz sem povabljen, prišel sem sem, bom z veseljem prispeval v kakršnikoli debati, ki govorijo o boljši, lepši prihodnosti Slovenije in to danes počnem. Nič druga, nič več in nič manj. Prosim. Tule zadej. Naj gospod Kreft, vas smemo vprašati, zakaj se vi udeležujete tega think tanka danes? Iz Firbca. Kaj pričakujete? Bom kaj pametnega slišal. Kaj se bi povedal? Jaz bom govoril o tem vprašanju tvorbe skupnosti z nekimi filozofskimi pogoji. A ima ta zadeva po vašem mnenju potencial postati politična stranka ali zgolj ostati na civilno-družbeni ravni? V takem okviru, kot je zdaj sklicana, gotovo ne. Smo zelo različni ljudje. Kaj pa vidite v
te zaprtosti tega današnjega srečanja? Mislim, da je to za začetek v redu, verjetno glede na namen sklicatelja. Ne? A veste, poziranje pred javnostjo prinese minus pri intelektualnem mišljenju v dialogu. Povzroča pa nekakšen elitistični pridih, ne? Pušča nekakšen vtis, da se ustvarja tu neka nova elita. No, s tem sem jaz zadel, mogoče sem zato zraven. Si že zamudila. Ko ste videli ta prvi panel, kjer je glavni govornik gospod Potočnik in dva diskutanta, se bo ukvarjal s tem, v bistvu, kaj se je dogajalo, da smo prišli sem, kjer smo. Hvala lepa. Tule. Udeležujete? Jaz osebno. Ja, vi osebno. Zato, ker sem bil povabljen. Kaj pa pričakujete od tega? Pogovor med ljudmi, ki jih zanima, kaj se v tej deželi dogaja. Morda si lahko iz tega obetamo novo stranko? Kar se mene tiče, zanesljivo ne. Kaj pa vaš prispevek? Kar odložite, bom.